Za letošnje putovanje sva izbrala vzhodnu Bosnu i jugozahodnu Srbiju. Putovala sva preko Siska, Sunje, Hrvatske Dubice, preko rijeke Unev, Kozarsku Dubicu i nadaljevala preko Gradiške, Banja Luke, Jajca, Travnika, Viteza, Zenica, Žepče, Zavidovića, ob rijeki Krivaje do Banovića u mjestu Kladan. Tudi tokrat sva bila gosta družine Gogić iz Kladnja, ki su nas veseljem sprijeli. Organizirali su nam izlet v Tuzlo, kjer smo se ogledali precej znamenitosti tega mesta. V načrtu je bilo še več ogledov, venda zaradi časovne stiske, kajti bila sva tu samo en dan, ni bilo možno izvedljivo. Ob vrnitvi iz Tuzle smo se zaustavili v mestu Živinice in se obkrepčali v prijetni restauraciji Barda. Tudi večerni obisk pri znancu Šanu Haliloviću je minil v dobrem razpoloženju.
Skladnja sva pot nadaljevala preko Vlasenice do mejnega prehoda Bratunas, kjer sva prečkala reko Drino in vstopila v Republiko Srbijo. Nadaljevala sva preko Ljubovije do Rogačice, kjer sva se zaustavila za nekaj časa in jedla odličen srbski pasulj. Po približno uri vožnje sva prispela v Kadinjaču in se ustavila za dalj časa ob spomeniku, obeležen iz druge svetovne vojne, spomin na Užičko bitko. Kadinjača leži zahodno približno kakih 15 km od samega centra Užic. Od tu pa sva se počasi spuščala po precej lepi cesti proti Užicu. Zaradi velike gostote prometa v samem mestu in zasedenosti parkirišč se tokrat tu nisva zaustavila. Mogoče bi tudi našla kakšno prosto mesto, vendar zaradi prihajajoče nevihte sva to misel opustila. Pot sva nadaljevala preko Sevojna, Požege proti Ovčar Banji. V samem kanjonu Zahodne Morave naju je močna nevihta primorala, da sva začasno stavila na primernem mestu in počakala približno 15 minut, da se je vreme nekoliko umirilo. Vožnja ob reki po ozkem kanjonu nama je kar hitro minila in sva prispela v kraj Medžuvršje na samem jezu hidroelektrarne. Namestila sva se v naprej rezervirano sobo in se odpravila raziskovati sam kraj. Zelo hitro sva opazila restavracijo Plaža, ki leži ob samem jezu. Videla, da ima zaradi odlične hrane, v kar sva se prepričala tudi sama, precejšno število gostov. Thank you.
prijetnem kosilu sva se odločila, kam bova šla na izlete v teh 4 dneh, ko sva bila v Medžugorju. Prvi tak izlet je bil v Novi Pazar, mesto od tu oddaljeno približno 140 km. V Novem Pazaru sem namreč leta 82-83 služil takratni vojaški rok. Na Bozino sem kontaktiral Fajka Agoviča, domačina Novega Pazara, ki se je izkazal za izvrstnega vodiča po mestu in nam razkazal veliko zgodovinski in kulturni znamenitosti samega kraja. Naslednji dan sva imela namer izlet na gor Kablar, vendar zaradi nevarnosti kakšnega zemeljskega plazu na potu sva spremenila načrte in se odpeljala v Ovčar Banjo. Nato pa se odpeljala na kakih 70 km oddaljeno poznano turistično središče Zlatibor. До блистаю звезды, я се сечам своих недана, которая отишла сама, и другого люби я то знам. У чашу я проводим дане, пусте дане ем сам сам, плачам.
jer duša i srce me boli, jer sada ona drugog voli. U čašu ja provodim dane, puste dane, jer sam sam. Plaćem jer duša i srce me boli, jer sada ona drugog voli. Ću svijetu da lutam, da zaboravim na nju. Po čašu ja provodim dane, puste dane, jer sam sam. Plaćem jer duša mi srce me boli, jer sada ona drugog voli. U čažu ja provodim dane, puste dane, jer sam sam. Plačem jer duša i srce me boli, jer sada ona drugog voli. Ops prehodih po parkih po Zlatiboru je čas hitro minevao. Im bilo je potrebno se sprijazniti s vrnitvijo. Na poti proti Mržvršju sva se zaustavila na neki bencinski črpalki in na neki fotografiji upazila lepo turistično naselje. O vprašanju zaposlenega, kje se to nahaja, nama je lepo razložil in takoj sva sklenila, da se naslednji dan napotiva v te kraje. Ob vrnitvi pa smo imeli dogovorjeno srečanje s prijatelji Natašo Petković in njenim možem Miroslavom iz Čačka. Srečali smo se v restauraciji Lanterna. Ob klepetu in pijači je čas zelo hitro minil. Dala sta nama veliko informacij za izlet naslednji dan v kraj Kremna in pa v Mokro goro, kjer sva se odločila za vožnjo s turističnim vlakom po tako imenovani Šarkanski osmici. Srečanje je bilo prisrčno in upam, da se še kdaj vidimo. Naslednji dan. To je predzadnji dan najnega bivanja v kanjonu Zahodne Morave. Sva se vstala precej zgodaj. Odpravila sva se proti mestu Višegrad. Seveda nisva šla skozi do tega mesta, ampak sva imela v načrtih Mokro goro. Na tej poti sva se zaustavila na kavi vasici Kremna. Tu sva srečala kar nekaj turistov iz Slovenije. Z veseljem smo klepetali in si izmenjali dogodivščine iz potovanja. O prihodu v kraj Mokra gora oziroma Drven grad sva šla skozi muzejski tunel, ker je slikovno lep prikaz gradnje te proge, katere so v večini zgradili ruski ujetniki iz prve svetovne vojne. Kupila sva si vozovnice za vožnjo, ki traja približno 2,5 ure, z nekaj postanki za okrepčilo in nekaj postanki za panoramske oglede. Zelo prijeten je bil klepet zaposlenim na tem vlaku, sicer ne čakam osebe, ki je bila idejni projektant za zagon te turistične proge. Mokra gora, ludi kamen, ludi kamen, golubići, jatare, stanice su čirine.
gora, mokra gora, ludi kamen, golubići jatare, stanice su čirine. Puk će čira uz planinu, žuri prema svome cilju, prema vite šarganu, treba preći planinu. Puk će čira uz planinu, žuri prema svome cilju, prema vite šarganu, treba preći planinu. Mašinista posao zna, na ložača računa, oganj žari čira, puk će iz dimnjaka vatra suće. Mašinista posao zna, na ložača računa, oganj žari čira, puk će iz dimnjaka vatra suće. Hajde čiro, dobri čiro, žuri čiro, crni čiro, kad savladaš osmicu, bit ćeš blizu šarganu. Hajde čiro, dobri čiro, žuri čiro, crni čiro, kad savladaš osmicu, bit ćeš blizu šarganu. Hajde čiro, dobri čiro, žuri čiro, crni čiro, kad savladaš osmicu, bit ćeš blizu šarganu. Hajde čiro, dobri čiro, žuri čiro, crni čiro, kad savladaš osmicu, bit ćeš blizu šarganu. Čiro, dobri čiro, crni čiro, žuri čiro, kad savladaš osmicu, bit ćeš blizu šarganu. Hajde čiro, dobri čiro, žuri čiro, crni čiro, kad savladaš osmicu, bit ćeš blizu šarganu. Зілосва була присінечена, що обнабавив вовтовниці, кона має приязна господа штаціону повідала, да є простих само ще некай стоїч на влаку. Сведа є було ще добрі 20 минут до відхода. Но я імев і туди некай замуде. По бесідах кондуктерія, да є то некай нормальнега, da pač srpska železnica tako deluje. Potem pa naenkrat kolone potnikov, ki so si vozovnice rezervirali vnaprej. Vozili smo se skozi veliko število tunelov. Najdaljši je dolg skoraj 2 km. Tudi zaustavitve za okrepčila so se nam zelo prilegala. Ta zaustavljenja, sicer samo dva, sta trajala po 20 minut. In pa trikrat smo se zaustavili za panoramski ogled in fotografiranje. Zdi se mi, da bi bila res velikanska škoda, če bi prepustila ta izlet in samo vožnjo. Kajti resnično je taka vožnja po tej oskotirni progi resnično pravo doživetje. Po predpovedovanju Cugfirerja je bila to včasih davno nazaj proga, ki je povezovala notranjost z morjem in je samo potovanje od Beograda do Herceg-Novega v Črni gori trajalo 2 dni in 2 noči. Sicer se me je pa dozdevalo, da smo se vračali precej hitreje. Ob vstopu na izhodiščno postajo v Mokri gori se je pa zopet nabrala velika množica izletnikov. Verjamem, da ta vlak, ki opravi vsaki dan 4 vožnje in ima vedno polno potnikov. Ja, še nekaj. Nekako sva ob vstopu pred samo vožnjo mislila, da bova skoraj sama na vožnji, vendar sva se krepko uštela.
sva se nazaj proti Čačku, kjer sta naj obiskala stara znanca Dragan in Radina Milošević iz vasi Rudno na planoti Golija, sicer lastnika turistične kmetije Vila Selena. Po prespani noči sva zapustila ta kraj, ker sva preživela 4 nepozabne dneve in se preko Čačka, Gornjeg Milanovca, Lazarevca in Sočina napotila vojvodinsko mestece Sremske Karlovce. Tu sva močno presenetila Pero Andonova iz Bora, kateri je praznoval 80. rojstni dan. Presenečenje je bilo popolno. Sicer je bilo to srečanje načrtovano do podrobnosti, vendar toliko skrivnostno, da se slavljenec ni znašel nekaj minut po samem srečanju. Po samem presenečenju je sledil sprehod po samem mestu, ki je zelo lepo urejeno. Nato je sledilo okusno kosilo. Kosilo je bilo v hotelu Dunav, kjer so se z manjšim darilom izkazali tudi zaposleni. Po tem obilnem in zelo okusnem kosilu smo se pa vsi skupaj s Petrom in njegovo hčerko Jasminko Andonov odpravili v mesto Beočin, kjer nas je z veseljem sprejela in nas pogostila Nada Bečarević Osojnik, sicer gospa, katere predniki izhajajo iz Bizeljskega. Bila je neverjetno počaščena in srečna ob pogovoru z nami, kajti skoraj ni mogla verjeti, da je to res. Peljala nas je na samo obalo reke Donave v restauracijo Karaš, kjer smo se na veliko debatirali pozno popoldne. Prišel je čas slovesa in počasi smo se spakirali ter odpotovali proti Beogradu, ker smo v poznih večernih urah že v trdi temi prispeli v Beograd, tu sva še prenočila in naslednje jutro nadaljevala pot proti domu. Na tem 7-dnevnem potovanju sva videla veliko krajev, prevozila 2200 km, doživela lepe trenutke in upam, da bova še kdaj v teh koncih Srbije oziroma Bosne in Srbije, da še spoznava druge kraje in druge lepote teh krajev ter prijaznost domačinov. Vsakemu, ki ima možnost, priporočam, sicer da se vzame še več časa za ogled teh krajev, pa to, kajti izplače se, prijaznost ljudi, gostoprimstvo, zelo dobra hrana, tudi cenovno zelo, zelo ugodno, tako da vsekako se splača iti dol. Sicer je tak, ne, da ni tak, vse tak čisto okolica kot pri nas, ampak se popravlja. Bila sva 2014. leta dol in od takrat do zdaj se je precej tega izboljšalo. Na koncu velika zahvala vsem za gostoprimstvo, vodenje, srečanje, prijaznost in druženje, ki smo ga doživela v teh 7 dneh na potovanju.